Prav lepo pozdravljeni v še eni oddaji Pogled, katere gost je naš ljubiteljski zgodovinar, sodelavec Goran Ajtič. Goran, žujo. Dobar večer, lep pozdrav tebi, gledalkam, gledalcem. V tokratni oddaji bova govorila o Rudolfu Maistru, velikemu Slovencu, ampak še prej besedo ali dve o tvojem predavanju v Zagorski knjižnici. Torej te že vabijo na različna predavanja. Ja, očitno se je stvar desnično začela, tako kot sem upal nekaj časa, to ne bom skrival, bilo je tudi nekako v interesu. Seveda se lahko zahvalim tudi vaši televiziji, ko sem bil večkrat tule gost. Vaši, naši. Vaši ali naši, no, ja. Lahko rečem tudi tako. Ja, pred kratkim je bilo v Zagorje v pač knjižnici Mileta Klopčiča eno takšnih predavanj, kjer sem bil povabljen. Ne o generalu Maistru? Nasploh, tematika je bila malce drugačna, nasploh v evropski zgodovini in aristokraciji, predvsem v teh vladarskih hišah in določenih posameznikih. Tudi kar precej lep obisk, ne? Ja, res je. Okrog 40 nekako. Za Zagorsko knjižnico je to že zelo veliko. No, dejala sva, da bova tokrat govorila predvsem ti o Rudolfu Maistru. Zaradi njega 23. novembra praznujemo državni praznik. Ni sicer dneva prost dan, ampak državni praznik pa je. Se spomnimo na vse tisto, kar nam je zagotovil. Pa bi začela čisto v začetku. V kakšni družini je odraščal, v katerem obdobju je živel? Ja, ko govorimo o Rudolfu Maistru, marsikakšen človek danes, na žalost, je pač nekako tistega ranga, ki je malce pozabil že na znamenitega Maistra. Seveda to bog ne daj, moramo vsi pač ohranjati to dediščino, to je bil zelo velik general. Prejšnjo oddajo, ko sva imela denimo o Napoleonu, Rudolf Maister bi bil pa nekakšen, bomo rekli, pomanjšana različica slovenskega Napoleona, če se lahko tako izrazim. Seveda, on je bil za pravično stvar, ker se je bojeval, vemo, pač za slovensko narodnostno ozemlje, tisto, kar nam pač pripada. Sicer je pa rojen bil zdaj že daljnega leta 1874, takrat seveda še za časa Avstro-Ogrske, ko še ni bilo Jugoslavije, ni še manj samostojne slovenske države. Bil je seveda iz meščanske družine. Oče Franc Maister je imel pred njim v bistvu, poročen je bil s Frančiško Tomšič, seveda poročena z njim Frančiška Maister. Ampak pred samim Rudolfom sta se rodila v zakonu že dva sinova, se pravi starejša Rudolfova brata. To sta bila Artur in pa srednji brat Ernst. Rudolf zanimiva imena, ne? Najmlajši, ja. Imena so zanimiva, glede na to, da je to obdobje Avstro-Ogrske, ki vemo, da je obstajala do leta 1918. Takrat je bila tudi slovenska družba, sploh pa morda ti meščanski krogi. Nekateri so bili precej germansko, se pravi nemško, avstrijsko usmerjeni. In tudi večina imen takrat, recimo že njegov oče Franc, oče Rudolfa Maistra, on je dobil že ime po, recimo, po avstro-ogrskem cesarju, ki je takrat vladal, Franc Jožef. Vsak drugi je bil Franc ali Jožef, recimo pri njih so bili pa trije sinovi, Artur, Ernst in Rudolf, kot smo omenili. Tudi to so bolj ali manj nemška, germanska imena. Kljub temu pa je bila družina, čeprav so bila imena morda germanska, ampak tudi sam priimek Maister, pač vemo, da je morda bolj ali manj germanskega izvora in ne slovenskega. Še generacije pred njegovim očetom Francem. Ampak sama družina Franca Maistra je bila pa kar precej, bomo rekli, nacionalno slovensko usmerjena, predvsem pa njegova mati, recimo, ta Frančiška, ona je bila tudi tista, ki je bila pesnica, je pesnila precej tudi že v slovenskem jeziku, kar je morda njen sin Rudolf tudi po njej malce podedoval, ker vemo, da je bil tudi ljubiteljski pesnik in pa slikar, se pravi, imel tudi umetniško žilico v sebi. Seveda, ker glede na to, da je bila pa meščanska družina, je bila Rudolfu omogočena kar precej takšna vzgoja, kot si je takrat marsikdo želel za svoje otroke. Edin problem je bil, ker je Rudolf oče umrl, že ko je bil star 3 leta.
Se pravi, takrat je pa nekako njegovo vzgojo prevzel njegov stric Lorenz in nekako vzgajal mladega Rudolfa skupaj z materjo, seveda. Ampak zanimivo je pa to, ko v sami družini majster je bila uniforma že nekaj generacij prej kar nekako domača oziroma zelo znana zadeva, ker že njegov oče, če se ne motim, ki je bil uradnik, recimo njegov stric je bil uradnik na železnici, bil je zaposlen ta Lorenz pri železnici, že majhnega Rudolfa so ves čas spremljale uniformirane družinske osebe, člani njegove družine. To recimo je zanimivo. Se kaj veliko ve iz tega otroštva, ki je osnovno šolo obiskoval, kako se je šolal? Ja, naredil je v bistvu, kot je meni znano, to tako imenovano nižjo gimnazijo je takrat. Rojen seveda, to moramo še poudariti, rojen je bil v Kamniku, se pravi na Gorenjskem, po očetu, zanimivo, ima korenine Štajerske, majstri, po materi Tomšič, je pa iz Dolenjske. Nekako lahko rečemo, da se ga danes lastijo kar tri regije. To je zanimivo. Se pravi, ta Gorenjska, Dolenjska in Štajerska regija, se pravi, je bil nekako vesoljni Slovenec, vsestranski po duši. Slovenija v malem. Tako, tako, Slovenija v malem. V bistvu, potem šolanje? Šolanje, če se ne motim, je, osnovna šola je bila končana v Mengšu, to vsekakor. Nižja gimnazijo je potem seveda, mislim, da je to, to je pa potem v drugem kraju opravljal. Ampak zanimivo, da že zelo zgodaj se je odločil, glede na to, da mu je oče umrl pri 3 letih. Kasneje se je zavedal, da če bo hotel biti pomemben človek, ker je brez očeta, če bo hotel preživeti v teh časih, ker vemo, da Avstro-Ogrska konec 19. stoletja so se že nacionalna čustva prebujala in ta vojaški stroj je postajal čedalje pomembnejši. Tako da se je tudi mladi Rudolf že odločil, nekako leta 1890 je bil že odločen, da vsekakor bo šel v vojaško kariero, nekako ta vojaški poklic. To šolanje je bilo pa potem vezano na Dunaj, na samo prestolnico. In ta prva pomembna šola, takrat je delal šolo za kadeta, se pravi ta vojaška kadetska šola na Dunaju, reklo se je v bistvu domobranska šola. To je zanimivo. Domobranski kadet je bil. Brani dom. Tako, to je bilo leta 1894, ko je to šolo opravljal. Kaj pa zdaj to pomeni domobranstvo za časa stare Avstro-Ogrske, da mogoče še ta pojem malce razložimo? Ki ga nekako povezujemo tudi z drugo svetovno vojno. Tudi z drugo svetovno vojno, res je. Takrat so to seveda čisto drugačni pogledi in drugačno pojmovanje, ker vemo, da to je bila dvojna monarhija Avstro-Ogrska. Se pravi, vladala sta dva naroda, avstrijski, germanski in ugro-finski, mađarski, se pravi ogrski narod. In ti oddelki, v bistvu domobranci, to pomeni, da tisti, ki je bil v domobranskem polku oziroma kadeti domobranski, da je bilo bolj vezano potem na tisto nekako na ožjo regijo, ne na uradno državno Avstro-Ogrsko vojsko, ampak mogoče na tisti okoliš, tisto okolico, kjer so ljudje pač služili vojsko ali kjer so živeli. Se pravi, tisti, ki naj bi branili svoje domove. To ni šlo pod skupno vlado vojaško Avstro-Ogrske, ampak so bili kot neki posebni pododdelki uradne vojske. To je zanimivo. Med drugo vojno je to čisto nekaj drugega, seveda, se razume. Kako pa je napredoval v tej vojski? Ja, začel je, se pravi, omenila sva, da je bil najprej ta domobranski kadet, potem kasneje, že drugo leto, to je bilo pa 1895, se pravi, koncem 19. stoletja. Že poročnik. Takrat je dobil že ta čin poročnika, ker tudi za časa samega šolanja v vojski se je izkazal, to so opazili njegovi nadrejeni, takrat večina avstrijski, nadrejeni, ki so bili pač v vojski določeni, da je tudi on zelo človek, ki je zelo dosleden, nekako izpolnjuje vsa povelja skoraj 100%, tako kot govorni je treba. Govorni jezik pa poveljujoči jezik je bil pa avstrijski. Vsi vemo, da je bila nemščina, se pravi avstrijski vpliv in takrat nekako slovenščina še ni bila v vojski pač priznana kot enakovredna, tudi do konca Avstro-Ogrske nikoli ni bila slovenščina priznana. In to je morda po mojem mladega Rudolfa Majstra kar precej motilo, da mu je šlo malce v nos, no, če me nekdo vpraša. Ker zanimivo, že v prvih letih šolanja je pokazal ta uporniški duh. To je zanimivo in ni mu bilo preveč všeč, da je vse v nemščini. On si je želel, da bi bila tudi poveljujoči jezik slovenščina.
No, 1907. leta je prišel do čina stotnik. Ja, takrat je napredoval že v stotnika. Uh-huh. Je šlo nekako že to malce naprej. V bistvu napredoval je zelo hitro, če se lahko tako reče, ker je vedno dosledno izpeljal vse te manevre, vojaške vaje so bile recimo izpeljane tako, kot je treba. Seveda je bilo to avstrijskim gospodarjem najbrž zelo všeč, ker vsi vemo, kako dosleden in discipliniran narod so Avstrijci uh-huh. še dan danes. Uh-huh. In zanimivo, kljub temu, da narodi, recimo Slovenci, pa tudi Hrvati, Čehi in Slovaki, da niso bili enakovredni, kar se tiče tega ranga po jeziku, v vojski nekako to se ni gledalo potem, kdo je kakšnega izvora naroda. Ampak se je seveda lahko napredovalo po sposobnostih. Vsaj toliko pravičnosti pa Avstro-Ogrska je nudila, to je zanimivo. Kar bi bilo danes tudi dobro po sposobnostih, ne po vezah. Res je, res je. Danes pa vemo, kako je to. Če se malce pošalimo. Kdaj si ustvaril družino? Ja, to je bilo pa vsekakor kar zelo zgodaj, že tam nekako pred letom 1905, se pravi začetkom 20. stoletja, za časa teh vojaških službovanj, šolanj, usposabljanj, je on že spoznal to, pač žensko svojega srca. In sicer je bila to Marica Stergar, ta ženska, ki mu je bila pač usodna in seveda zelo kmalo sta se poročila in zanimivo, da njuna dva sinova, pač v zakonu Rudolfa in njegove žene, sta se rodila dva sina. Zanimiva imena. Ne? Zanimiva imena. Takrat on, ki je že malce bolj nacionalno slovansko gledal na vse skupaj, ni dal več germanskih imen, ampak pristna slovanska imena. Pač prvemu sinu, mislim, da se je rodil leta 5, je dal ime Hrvoje, kar je v bistvu tipično hrvaško ime, kot eden od prvih voditeljev hrvaške srednjeveške države. Drugi, mislim, da je letnik 1907, ima pa še bolj zanimivo ime in sicer je pa dobil ime Borut. Eden prvih naših, bomo rekli, slovenskih oziroma karantanskih knezov. To je zanimivo. In že s tema dvema imenoma je majster pokazal, češ kakšnih pogledov in človek, kakšnih nazorov je, da je zelo domoljubno usmerjen. Kakšno družino se je ženil? Tudi njegova žena je bila, bomo rekli, iz precej izobražene, seveda, meščanske družine. Bila je zelo, bomo rekli, kot nek poliglot, tista, ki pač zna tuje jezike. Sam takrat nekako višji sloj v Avstro-Ogrski, poleg svojega domačega jezika, nekako obvezna je bila nemščina, da so vsi znali tudi nemščino, sploh če so se šolali širom Avstro-Ogrske. Njegova žena je pa morda tukaj to celo presegla, ker je znala pa tudi že nek zahodnoevropski jezik, sicer francoščino. Takrat so rekli... To je prišlo pa potem prav, ne? Tako, ko se tako, tako. Slovenija kosala. Tako, recimo, kasneje po prvi vojni, vojni, ko so že pogajanja z Antanto. To pa potem omenila. Tako, tako. Ja. Zdaj, takrat, ko so bili uslužbenci vojske, ne, in ko je bil v Galicijo nekako kazensko pregnan, je šla takrat družina z njim? Ne, to je bilo, družina je bila vedno doma. Vojaki so pač imeli svojo pot, vemo, kako je to izgledalo. Vojska je bila kruta stvar, to ni bila šala. Mislim, da leta 1908, da je bil kazensko premeščen v Galicijo. To pa zato, ker je spet nekako javno kazal ta domoljubna slovenska čustva, kar nekako ni bilo pogodu nekaterim nadrejenim. Takrat, ko je bil seveda že major. No in problem je bil v tem, pardon, ne, tukaj je bil še vedno stotnik. Stotniče, šel, potem tako, je bil. Tako, tako. No, do majorja še pridemo, ja. V Galicijo, Galicija pa vemo, kje je ta pokrajina. Takrat v bistvu je bilo to na meji, to je v današnji Poljski in Ukrajini. Če se ne motim, je prestolnica Lvov, Lvov, pač takšno vzhodno slovansko ime. Takrat je seveda spadalo to pod Avstro-Ogrsko, ker vemo, da v Avstro-Ogrski je živelo vsega skupaj 13 oziroma 14 narodov, tudi nekaj Poljakov in Ukrajincev, ta severovzhodni del Avstro-Ogrske. In on je moral biti tam pač kazensko daleč stran od svoje kranske, od svoje, se pravi, od svoje slovenske domovine. Najbrž mu to ni bilo preč pogodu, ampak tudi tam, vemo, je bil zelo sposoben, ker nadrejeni so opazili to njegovo pač nadarjenost za vojsko, za te manevre vojaške. Edin problem je bil, ko takrat ga je tudi napadla neka bolezen in sicer zelo huda pljučnica, ko je nekako služboval v teh krajih
In potem mogoče sreča v nesreče je bila pa ta, da so ga spet poslali v malce bolj prijazne kraje iz tega mrzlega severa Galicije. In sicer najprej je odšel na zdravljenje v Dubrovnik, da bi pregnal to pljučnico. Se pravi, je prišel v Mediteran, Jadransko morje, kar je seveda spadalo tudi k Avstro-Ogrski. Ampak, ker to ni zaleglo, so ga poslali potem na zdravljenje še dlje in sicer nekako v Egipt takrat, ki sicer spadal pod britansko oblast, ampak seveda ljudje so hodili, bilo je to neko mednarodno zdravilišče blizu Kajra, kjer so se ljudje pač zdravili za razno razne bolezni. To je zanimivo, naš Rudolf Majster, borec za severno mejo, se pravi med Slovenijo in Avstrijo, je bil celo na zdravljenju v Egiptu. To je tak zanimiv podatek. Verjamem, da za katerega marsikdo ne ve. Ja, bilo je pa to leta 13, eno leto pred začetkom prve svetovne vojne, ko je on ozdravil to svojo zoparno pljučnico. No, prvo svetovno vojno je pa večino časa preživel v Mariboru. Zakaj? Ja, ja. Kako to, da ni bil primer na kakšnih frontah? Ja, to je zanimivo. Nekako on vse svoje vojaške karieri, če gledamo prvo... Je bil že takrat čin majorja? Ne, čin majorja ne. To je potem dobil šele za časa prve svetovne vojne. Do tega še prideva. Ampak zanimivo je, ko je celotno prvo svetovno vojno, pa tudi kasneje, ko se začnejo tako imenovana ta slovensko-avstrijska ali jugoslovansko-avstrijska vojna, ko potekajo te pač severne meje okrog Maribora in nasploh na Štajerskem. On je bil ves čas vezan na Maribor in pa nekaj tudi na Gradec, sosednje mesto, severno od Gradca. Za čas Avstro-Ogrske je bila to ista dežela, Štajerska. Potem recimo po prvi vojni leta 18, ko pa Avstro-Ogrska razpade, nastane leta 18 Republika Avstrija. Slovenija pa vemo, gre pa pač pod novo državo, kraljevino, najprej država SHS, potem pa kraljevina SHS, se pravi Srbov, Hrvatov in Slovencev, ali kasneje na kratko imenovana Jugoslavija. In Štajerska se takrat razbije in vsi vemo, tisti pač, ki se s tem ukvarjajo, še dan danes, Slovenci in Avstrijci imamo dve isti pokrajini, vsak v svoji deželi. Temu se reče Gornja Štajerska, ki je ostala v Avstriji in je prestolnica Gradec. Spodnja Štajerska, to je pa danes naša, slovenska Štajerska, kjer je prestolnica Maribor. Podobno je s Koroško, ki recimo večji del glavnina slovenske države tudi danes, vemo, da je žal v Avstriji. No, ampak če se vrnava na Majstrovo Štajersko, takrat za časa Avstro-Ogrske, niti ko ni bilo te dežele oziroma državne meje v mesta, povezava Gradec-Dunaj, to je bilo nekako zelo blizu in da ne rečemo mimo grede. In zanimivo, med prvo vojno ga nekako te avstrijske oblasti ves čas držijo v Mariboru. Tukaj tudi postane poveljnik mesta Maribor ali lahko rečemo tudi vrhovni poveljnik mesta Maribor za vso okolico, odgovoren za vso to vojsko na spodnjem Štajerskem. To je že kar lepa čast bila takrat. To so bile nekako iz dan današnjega vidika te čete v rezervi, tako imenovane, če bi bilo treba, bi se šle bojevati na Soško fronto proti Italiji ali pa na vzhodno fronto, kjer se Avstro-Ogrska bojevala z ruskim carstvom. Ampak on nekako, zanimivo, da fizično njega niso nikdar premestili na kakšno fronto, to je res zanimivo. Leta 17 se pa njegovi nadrejeni avstrijski, nemški nadrejeni zopet pritožijo nad njim, takrat, ko je že v bistvu poveljnik v Mariboru, češ, da ima zopet ta domoljubna pomišljanja, ker prva vojna se bliža takrat že koncu, leta 17. In čustva tudi v Sloveniji, če dalje bolj vzvalovijo iz dneva v dan, vsi so si želeli nekako potiho, nekateri pa javno, tako kot napol Rudolf Majster, ta padec Avstro-Ogrske in združitev z ostalimi južnoslovanskimi narodi. In Kazensko ga takrat spet premestijo iz Maribora v Gradec, mislim, da je to leta 17, če se ne motim, in v Gradcu pa drugi nemški nadrejeni, ki ga dobijo v roke. Zanimivo, ti, ki so ga iz Maribora poslali Kazensko v Gradec, mu naredijo pravzaprav neko uslugo. In to ni kazen. Ker se napredovanja tiče. Tako, v Gradcu pa dobi ta čin majorja. To pa vemo, da je že zelo visok rang v vojski. Potem vemo pa, kako se je leta 18 končalo, ko je prve svetovne vojne konec, je pa nekako marsikakšen človek, ki je živel znotraj Avstro-Ogrske, doživel svoj sen, ker pač Avstro-Ogrska in zaveznica
Nemčija sta takrat poraženi leta 18 in takrat se pa začne čisto neko novo obdobje, ki ga srednja Evropa ni poznala. Nastajajo nove države, na novo se določajo meje in turbulentno, nemirno obdobje. Majster se potem vrne nazaj v Maribor, že pred koncem prve svetovne vojne. Torej je konec vojne dočakal Maribor. Tako. In seveda je poveljnik tega mariborskega okrožja, veliko vojske ima pod sabo že ob koncu vojne. In to izkoristil nam v korist. Nam v prid. Tako. Tukaj se začne pa zdaj šele ta prava zgodovina tega Rudolfa Maistra, ki ga mi poznamo dan danes. Se pravi, največjo vlogo ni odigral za časa prve vojne, ampak v letih po prvi vojni. Predvsem v tem obdobju 18-19, pa potem seveda do leta 23, do česar še prideva. Leta 18 jesen, to je zdaj jesen leta 18, ko vemo, da se je končala ta svetovna morija prve svetovne vojne. In preden gre na te dogodke za severno mejo v Sloveniji, kjer so se ljudje bojevali pod Maistrovim poveljstvom, si nahitro ogledava zemljevid Evrope, kako je takrat izgledal. V prvi vojni so se na eni strani bojevala Nemčija, Avstro-Ogrska, Bolgarija in Turčija. Temu se je reklo nekako centralne sile, ker so bile skoncentrirane v sredini, nekako na istem območju ta linija v Evropi in vse do Turčije je potekala, čez Balkan. Bojevale so se pa praktično proti vsem ostalemu svetu. Temu se je reklo pa Antanta, ki se je bojevala zoper Nemčijo in Avstro-Ogrsko. To pa vemo, da na zahodu recimo Velika Britanija, Francija, kasneje tudi Združene države Amerike in njihova nestanovitna zaveznica Italija, s katero smo imeli Slovenci največ težav v prvi vojni. Na vzhodni strani je bila pa to Rusija, Rusko carstvo. In Srbija. Srbija pa na Balkanu pa recimo Srbija in Romunija, pa tudi Grčija, ki so bile zaveznice Italije, Francije in Anglije. Vse to se je bojevalo na Balkanu proti Bolgariji in proti Avstro-Ogrski. Zdaj pa leta 18 nastanejo nekatere krivice, recimo, ker sta Nemčija in Avstro-Ogrska poraženi in pa Bolgarija, njuna zaveznica. Zavezniki kaznujejo recimo Nemčijo tako, da vzamejo Alzacijo in Loreno, nemški pokrajini in dodelijo Franciji, se pravi območje, kjer je danes Strasburg, najbolj znamenito mesto. Čeprav večino prebivalstva je nemškega, znajo sicer oba jezika, nemščino in francoščino in takrat jih dodelijo Franciji leta 18, kar Nemcem ni všeč. Potem je še na severu, je tudi nek problem, ko Nemčija drži, čeprav je poražena, neko estonsko ozemlje, ker nemška Prusija je bila razširjena vse do Estonije. In Estonija leta 1919 Nemčiji napove vojno, Nemčija je ravno kar poražena in ni težko napovedati vojne. In zanimivo, ta vojna traja še dan danes, nemško-estonska vojna, samo na papirju, ker Estonija v tistih parih dneh, ko je bilo konec vojne, ni nikdar potem umaknila vojne na povedi. To je zanimivo. Ta papirnata vojna je še leta 2010, ba je ta Estonija in Nemčija, ampak to je druga zgodba. Tretji problem, ki je pa največji problem morda po prvi vojni, je pa ravno naše slovensko ozemlje, ko je konec Avstro-Ogrske. Kje bodo meje z novo republiko Avstrijo, ki je zamenjala Avstro-Ogrsko cesarstvo in kje bodo meje med kraljevino Italijo in kraljevino Srbo-Hrvato-Slovencev, se pravi Slovenijo na drugi strani. To je pa največji problem in ravno to mejo Avstrija-Slovenija tukaj stopi na prizorišče naš Rudolf Maister. Še preden je bila zarisana. Ker vemo, da zavezniki se tega vprašanja lotijo malce kasneje, šele leta 1919 in potem 20. Rudolf Maister pa takrat izvede kot nekakšno revolucijo. Jeseni leta 18 gre v to akcijo, ko on že misli, da je Maribor v vseh pogledih pripadel slovenski državi, se pravi državi SHS, kamor spada slovensko zemlje. Tako. In nekako nemški, ta mariborski občinski svet, ta nekako, ki pa ga sestavljajo tudi nemškutari oziroma privrženci. Tudi politična oblast, ne? Politična oblast, se pa večinoma, vsaj te, ki imajo pač vajeti v rokah, se pa izrazijo za Avstrijo, češ, da je Maribor od nekdaj nemško mesto in da mora spadati pod Republiko Avstrijo. Tudi še po letu 18. Rudolf Maister takrat se s tem seveda ni strinjal. Torej ni izpolnil okaza.
ni izpolnil kazen. Ampak mu je celo nasprotoval. Tako. Takrat stopi, to so te majstrove znamenite besede, ki jih morava zdaj povzeti. Takrat oktobra leta 1918 Rudolfu majstru pride na ušesa, kakšna je pač situacija v Mariboru, kjer se nahaja tudi on sam osebno. Stopi pred to, pred mariborske vojake in častnike in avtomatsko pove, ne priznavam teh točk, za kar se je odločil ta mestni občinski nemški svet v Mariboru. Ne priznavam teh točk, Maribor razglašam za ozemlje kraljevine oziroma države SHS, tukaj ni Avstrija. To pač je čisto logično, da je tako, tukaj večinoma živi slovenski narod in ne nemški, Maribor mora pripadati slovenskemu narodu oziroma države SHS. Vse vas, častnike in vojake, ki ste tukaj danes z menoj, prosim za pomoč, da izrazite svoje domoljubna čustva. Prav s takšnimi besedami jih je nagovoril. In od tistega trenutka dalje, ko je nekako izvedel, bomo rekli, to revolucijo za današnje razmere ali državni udar, kot puč je v bistvu to, to je zanimivo. Takrat je vstavil vse na eno karto, kaj bo zdaj rekla vojska, ki jih je tako nagovoril, ali se bodo strinjali s to mariborsko-nemško oblastjo, ali bodo podrejeni njemu in kaj se je zgodilo. Plan B, drugo, podrejeni so bili njemu, odločili so se za Rudolfa Maistra in ne za mariborske nemškutarje, če lahko rečemo po domače. To je nekako nastanek prve slovenske vojske. Točno tako. Tako iz tega potem kasneje v naslednjih tednih, v nekaj tednih, mislim, da nekako v treh tednih, še prej po enem mesecu, je uspelo majstru nekako nanovačiti še dodatnih 4000 nabornikov. Za to vojsko je nastal je tako imenovani Mariborski pešpolk, kot se ravno kar omenil. To je nekako, kar je tukaj nastalo, to je zanimivo za nas, za vso Slovenijo. Prva uradna slovenska vojska, ki je nastala, se pravi oktobra, novembra leta 1918. Kako to pač prva uradna slovenska vojska? Nič več ni bila uradni jezik nemščina kot prej. Poveljniki, oficiri so pač ukazovali v slovenščini. Vojaki so bili vsi Slovenci oziroma slovenskega izvora. Prvič v zgodovini bi lahko rekli in zadnjič, prej je bila nemščina v Avstro-Ogrski, potem kasneje, ko ta Jugoslavija pridobi na oblasti, pa spet vemo, da je bila srbo-hrvaščina v vojski. Vse do samosvojitve leta 1991. To je zanimivo. To je pa ta prva slovenska uradna vojska, ki sicer žal ni imela dolgega veka pod Rudolfom Maistrom, nekako do naslednjega leta 1919 oziroma 20, če smo bolj natančni, ampak bilo je pa vse v slovenščini in poveljevanje. Takrat se tudi začne ta akcija. Zdaj je bilo pa treba Maribor nekako zagotoviti državi SHS, da ni prišel v Avstrijo. In sicer je bilo to, kaj je bil pa nasprotni odgovor teh nemških privržencev? Oni so imeli kot neko svojo stranko oziroma izsilijo tudi od mestnih oblasti in celo od majstra, da nekako dobijo dovoljenje za nastanek tako imenovane zelene garde. To je pa ta sestavljena iz teh nemških ljudi oziroma tudi Slovencev nekaterih, ki so privrženi avstrijski ideji. Seveda tam je jezik nemščina, poveljuje se v nemščini in nekako se, to so pa ti ljudje zelena garda, ki se pa za Avstrijo potegujejo. Se ve število, številka? Ne. To nekako ni zabeleženo. Mislim, da jih je bilo precej manj kot privržencev Rudolfa Maistra ali pa vsaj mogoče pa nekako isto. Govorimo o par tisoč ljudeh. Če jih je Maister nanovačil 4000 in še odprej jih je imel nekaj tudi kar precej, še preden je dobil 4000 ljudi. Zelena garda je morda imela še vedno malce manj ljudi, ampak kar se tiče oborožitve, pa ni preveč zaostajala za Maistrovimi vojaki. Ampak to je pa ta pomemben datum, 23. november 1918 in bilo je celo ob 4. zjutraj, ko Rudolf Maister s to svojo vojsko mariborskim tem polkom prehiti to zeleno gardo in jih nekako ojame tam v njihovi vojašnici in jih razoroži od prvega do zadnjega. Nekako takrat Maribor neposredno pripade Maistru kot vrhovnemu poveljniku. Pač. In kaj je zeleno gardo potem? Zelena garda nekako je razpuščena oziroma se omakne tudi tisti člani, ki so bili nekaj, pač se omakne na sever v Avstrijo, pač vemo ta avstrijska Štajerska, tam, kjer je pač Gradec. Uradno pa nekako je prenehalo obstajati in ni imela več veljave. Bila je zelo kratkotrajnega veka, ker ni morala kljubovati očitno majstrovi bistroumnosti, to je zanimivo.
No seveda, zdaj od tega trenutka dalje, 23. november, ko sva rekla 1918, od takrat dalje majster razglasil Mariboru kot nekakšno, morda bi kdo danes temu rekel, vojaška diktatura. Ampak to je bilo takrat seveda nujno. On je pač vrhovni poveljnik vojaški pač, mesta Maribor in tudi ta tako imenovani narodni svet, ki je vzpostavljen v Mariboru, mu podeli končno tudi zadnji, najvišji čin in sicer čin generala. Ta isti Mariborski svet, ki je nekako želel priti pod Avstrijo. Ja, niti ne. Ni isti. So bile menjave. Recimo tisti svet prej, ki je imel tole, bomo rekli, ta zelena garda, nekako se to tudi vse zamenja. Uh-huh. Tudi drugi člani nastanejo in tukaj prav ta Mariborski svet nekako podpira to slovensko majstrovo idejo. Uh-huh. Za razliko od vlade v Ljubljani, ki pa teh točk ne priznava, niti ne priznava majstrovih dejanj, kar se dogaja v Mariboru. To je malce tak žalostni podatek, ki morda označuje včasih Slovence kot hlapčevske. Ali pa odnos Ljubljana-Maribor. Tako, ali pa odnos Ljubljana-Maribor, tudi ta oporniški duh je precej različen. Ker vemo, da leta 1918, ko nastane tako imenovana slovenska država ali ozemlje v okviru države SHS, nasploh prvi voditelj slovenske države je nek gospod Josip Pogačnik, ki ga morda v zgodovini danes ne poznamo. Sledimo neki Janko Brejc. To sta prva dva voditelja v letih 18-19. Nasploh, kratka doba obeh. Šele potem, ko pride na oblast v 20-ih letih znameniti Ivan Hribar, ki je bil tudi ljubljanski župan, on je tisti, ki vajeti malce resneje vzame v roke. Pred njim se je pa to v letih 18-21 se je pa to zelo menjalo, ker to je bila njena vse zadnja nova tvorba znotraj bodoče Jugoslavije in razmere so bile nejasne. Ljudje niso vedeli od danes do jutri, ali bo obstala Avstrija, ali bo obstala država SHS. Vse se je menjalo in bilo nekako revolucionarno pogreto. Goran, če je majstru nekako uspelo ohraniti, obraniti Maribor, kako je šlo pa potem naprej z njegovo vojsko? Res je. Ja. Seveda, bomo rekli, okrepljen in ohrabren od svojih uspehov, ker je Maribor pač podložen njemu in tudi večina ljudi je pač zelo zadovoljna in ga nekako priznavajo že takrat za narodnega heroja. Seveda, Rudolf Maister ne more mimo pač dejstva, da slovensko zemlje sega to narodnostno slovensko zemlje, ne politično, da se razumemo, kjer pač živijo Slovenci. Sega še visoko na sever, više od Maribora, predvsej proti Avstriji, v bližino Gradca, če se tako izrazimo. Njena vse zadnje, če se vrnemo še v zgodnje čase Karantanija, ko je nastala slovanska tvorba Karantanija, imamo takrat Slovenci in Avstrijci skupno zgodovino, ker vsi naj bi bili slovanskega izvora, podobno tudi Slovaki, ampak kasneje Bavarska germanizira severni del Karantanije in iz tega nastanejo Avstrijci, to je zanimivo. Ampak večina lokalnih imen, tudi v dan današnji Avstriji, recimo imena za mesta in kraje, so pa še vedno slovanskega izvora. Primer Gradec je najbolj zanimiv, kar pomeni mali grad ali gradiček, pač Gradec. Tudi v nemščini ime Graz je izpeljanka iz tega, ga niso preveč germanizirali v tisoč letih, to je zanimivo. Koroška sploh vemo, da je pa sploh večin tvorba slovenske narodnostne države. No, ampak majster potem udre to svojo s tem mariborskim pešpolkom, ki je prva slovenska vojska uradno, severno od Maribora. Nekako osvobodi vse te sosedne kraje, nekako pod slovensko oblast jih spravi, recimo pride do Špilja, tudi Radgona je potem nekako priznana za slovensko Radlje, potem recimo marsikakšen kraj še tukaj v tej okolici. Seveda prodre predvsej bolj severno od Maribora, ampak leta 1919, februarja, pride pa nekako do ustavitve, češ, ker Slovenci smo nekako dobili tisto, kar smo si želeli. Slovenska narodnostna, ta dan današnji bi rekli to manjšina v Avstriji ali kakorkoli. Takrat pa pač slovenska nacionalna pripadnost oziroma povsod tam, kjer živijo Slovenci, je pa to realizirano že nekako do februarja 19, kot si je majster zamislil. To spada pač v jugoslovansko državo in ne v Republiko Avstrijo. In zanimivo, da majster je takrat z nekim
ravno tako, mislim, da je bil polkovnik ali podpolkovnik, Rudolf Passy se je bilo ime te osebi, je podpisal neko pogodbo, ki določa ta pogodba, tako kot sta se ona dva zamislila, da posod tam, kjer živijo Slovenci, da je treba to nekako osvoboditi ali po mirni poti ali pa z vojsko, kot je majstrov način, da bo vsi Slovenci naj bi živeli v isti državi, pač po majstrovem mnenju, kar je edino pravilno. In seveda ta pogodba, ki to določajo, Ljubljana nekako spet ne priznava. Češ, nekako požugajo majstru zaradi nepokorščine, ker se ne drži ukazov iz prestolnice. Češ, majster, če boš počel takšne stvari, lahko pride do mednarodnega incidenta in to pa ne bo v redu. Seveda, on se tega ni držal. To je zanimivo. Uh-huh. In kdaj je potem prišel nazaj v Maribor? Ja, v Mariboru je bil že v bistvu še za časa te ofenzive oziroma te mini vojne ali kakorkoli lahko imenujemo za časa bojev za severno mejo. Umik vojske. Ja. Umik vojske potem leta 1919 jeseni, se pravi dobro leto potem jeseni leta 1918, ko se je vse skupaj sploh začelo. Seveda vmes, če sva rekla, da je februarja 1919 že vsega konec, se je potem maja leta 1919 je spet nova jugoslovanska ofenziva proti avstrijski Štajerski, ki jo vodi zopet seveda Rudolf Maister. Tega pa potem nepreklicno konec septembra 1919, se pravi jeseni. Seveda na pritisk tudi zaveznikov. Uh-huh. Ne smemo pozabiti na Antanto, Britanija, uh-huh. Francija, ZDA in tudi Italija, ki je risala zemljevide. In še en dogodek bo omenila, to je pa že januarja 1919, ko je majster občasno tudi šel v Mariboru, ukvarja se sicer z osvobodilno fronto, če lahko tako rečemo, oziroma s to vojno za severno mejo, ampak občasno se vrne pa tudi v Maribor, ker so razmere zelo razburkane in bomo rekli zanimive. Uh-huh. Pride namreč 27. januarja 1919 že neka ameriška delegacija v Maribor, ker vemo, da ameriški predsednik Woodrow Wilson takrat po prvi vojni se je zanimal za te meje Evrope. Tudi on naj bi si demokratično zamislil, da bi vsak narod živel pač v svoji deželi. In ko pride ta ameriška delegacija v Maribor, želijo pač privrženci Nemcev majstra očrniti v očeh teh Američanov, češ tako imenovana Mariborska krvava nedelja, ki se je zgodila tudi na ta dan 27. januarja, češ da je majster ukazal streljati v množico mariborskih meščanov, 10 000 teh ljudi naj bi bilo zbranih. Tisti, ki so pač mahali z avstrijskimi ali nemškimi mm-hmm. zastavami, naj bi bilo celo 13 smrtnih žrtev, tako poročajo nemške priče. Vendar se je, da to zgodovinsko ni dokazano. Najbrž so to trdili Nemci, ki so mu bili trn v peti in nasprotniki, pač privrženci Avstrije in ga želijo ameriške delegacije očrniti. Seveda, hvala Bogu, ameriška delegacija tega ni upoštevala, ampak se je nekako strinjala z dejanji majstra. No, kot so omenila, septembra 1919 je posega konec, se mora pa majster pač vrniti v Maribor dokončno svojo vojsko. Ker takrat se bliža tudi že ta, recimo, volja ljudstva. Vemo, da leto kasneje, mislim, da je točno 10. oktober 1920, pride pa tudi, recimo, na Koroškem, ne na Štajerskem, ampak na Koroškem do tega plebiscita, ki pa se nekako tako izteče, da je oprit Avstrije. Večina ljudi se odloči tudi v Celovcu, v nemščini Klagenfurt, pač, da ne želijo Celovca, ampak želijo Klagenfurt in da želijo biti v avstrijske deželi. To je bil pa majstru tudi velik udarec, to je bila pa pač tako imenovana demokracija, volja ljudstva, avtohtonega, koroškega, na kar on ni imel potem vpliva in tudi z vojsko ni mogel pač nič storiti. Tega spremeniti, odločitve tako in se je moral dokončno vrniti nazaj. To je uh-huh. bolj tako žalostno dejstvo. Se pravi, leta 1920 je nekako konec te glavnine njegovih največjih vojaških dejanj. Ni se pa še čisto omaknil iz politike, to moramo poudariti. Uh-huh. Da je bila potem razdeljena ta Evropa dokončno, ja, vsaj, kar se tiče pa tako, svetovne tako, vojne. Ja. Potem ravno to leto 1920 je tisto usodno, ki zariše te meje, predvsem pri naši slovenski deželi.
Sever, tukaj Koroška, vemo, je izgubljena, nekako je potem ostane v Avstriji, kjer je še dan danes. Uh-huh. Samo majhen del Koroške je še danes v Sloveniji, Sloven Gradcem na čelu, recimo. Uh-huh. Glavnina Celovec, to je pa v avstrijski državi. Kako tudi Gradec, ne? Gradec, no to je pa zopet Štajerska, no to je pa... Kar se tiče pa Štajerske, pa moramo majstru šteti v dobro, da tukaj je bila pa glavnina dela izpeljana in pač nekako... Brez njega, vprašanje, kaj bi bilo z Mariborom. Brez njega bi bil pa Maribor vsekakor... Skoraj, da zagotovo definitivno bi bil avstrijski in bi bila Slovenija. In to je njegov največji pomen. To je največji pomen in dosežek, da se lahko Mariborčani danes zahvalijo, da živijo v Sloveniji in ne v Avstriji. To je zanimivo. Seveda, potem je še ena krivična meja bila na zahodu, vemo, z kraljevino Italijo tisti čas. Vse tja do vrhnike ja, je bilo italijansko. Tukaj je bil zadolžen spet prav Rudolf Maister, da še to omeniva, pri razmejevanju z Italijo. Kraljevina SHS in Italija. Ampak to je bilo po letu 1920, ko se je nekako iz vojaških voda že omaknil, je bil pa zadolžen za Italijo potem od leta 21 pa do 23. Ravno takrat, ko na čelo slovenske države stopi veliki Ivan Hribar, pač znan je bil po svojemu županovanju, takrat je bil pa kot guverner slovenske dežele. Tako so pač določili nekako tudi v Beogradu, ker vemo, da takrat vlada Aleksander Karadžorđević in on pač določi, da bo Ivan Hribar za Slovenijo nekako ta glavar oziroma guverner, tudi uradno guverner. In seveda, sodelovanje majster Hribar pač pride do tega, da je majster določen za pogajanja z Italijo, ampak ni bilo preveč uspešno, ker vemo, da meja je bila takrat, Italija je bila razširjena vse do Vrhnike, ko je bilo konec teh pogajanj in zaključevanj z mejo. In kot zanimivost, če omeniva, da ta del Slovencev pač v Istri in tudi na Notranjskem vse do Vrhnike, je v 20-ih letih prvi tuji narod v Evropi, tuji narod znotraj italijanske dežele, pač mišljeno tako, ki je prišel pod to okrutno fašistično oblast, ko je dvig Benita Mussolinija v 20-ih letih. In tudi to prvo, kot protivtež fašizmu, prvi narod, ki je žrtev fašizma, slovenski narod, tudi prvi ustanovi odporniško gibanje, imenovano Tigar, ki ga vsi poznamo. Tako majstra kot Tigar kot smo tigar. Nekako po drugi svetovni vojni zamolčali. Ne? Tudi zamolčali, kar je v bistvu zelo grdo, če me nekdo vpraša. To bi morali ljudje malce bolj osveščeni biti v tem in se malce bolj pač, da bi se o tem več vedelo, spodobilo bi se tudi mlajša generacija malce podučiti o tem. No, se bi mogoče bo tudi ta oddaja pomagala, tudi, da vse kaj od tako, majstra, tako. Jakr nadaljuje. No, ampak da še končava glede Tigra, ne, še en zgodovinski pomen, ne samo za Slovenijo, ampak za celo Evropo in za cel svet. To je prvo, čisto prvo protifašistično gibanje na vsem svetu, ki je nastalo takrat kot odgovor Slovencev proti fašistični Italiji. To je zanimivo. Mnogo prej preden je druga svetovna vojna in okupacija celotne Slovenije. No, leta 1923 je bil pa general ja. Majster potem prisilno upokojen kot divizijski general. General, ja. Ta nočin generala smo rekli, da je dobil že leta 18 strani Maribora, ta svet, ki mu ga je podelil. General potem, to je se pravi, vesno opravljal pač teh pet let, od leta 18 do 23, takrat pa je nekako že, tako kot si rekel, prisilno upokojen. To je tudi strani, pride pač ta zahteva strani celotne države, pač takrat je že kraljevina SHS. Nekako... Se mi je zdel nacionalist mogoče? Ja, mogoče, mogoče tudi to, čeprav tudi... Recimo, ko je bila pa druga invazija, da še to omeniva, ko je bila ta druga invazija, maja leta 1919, ko je šla jugoslovanska vojska zopet naprej, pač v avstrijski del dežele, takrat se je z njim bojevalo tudi veliko srbskih vojakov. Poveljeval je tudi nekaterim srbskim častnikom, tisti, ki so se odločili ravno tako bojevati se za severno mejo. Se pravi za slovensko stvar, to je zanimivo. Takrat je nekako heroj, bomo rekli, ne samo Slovenije, ampak cele kraljevine SHS. Kasneje, leta 23 morda, ko so se pa razmere že umirile, te meje so bile začrtane, kar je bilo pridobljeno, je bilo pridobljeno, kar je bilo izgubljeno, je bilo izgubljeno. Tudi Beogradu morda je bilo v interesu, da se zadeve malce umirijo.
Majster pa vemo, ker je bil bolj uporniškega duha. Tako v Beogradu kot v Ljubljani so morda že malce nekateri skoraj zgrozo gledali na njega. Češ, to je pa zelo takšen uporniški in kar preveč uspešen general. In ga je bolj upokojiti. Ja, in ga je morda bolj upokojiti, ja, da ne bo še kakšnega podviga brez državnega blagoslova naredil. Ker državo je malce motila ta njegova nepokorščina. Narod pa prav nasprotno, narodu je pa to ugajalo, kar je bolj pravilno, če me nekdo vpraša. Pomemben je vedno interes naroda in ne tistega, ki vlada deželi, če me nekdo vpraša, moje mnenje. Bil je pa še odlikovan z redom belega orla, z mečem. Tretje stopnje, ja. To je recimo dobil že za časa potem kraljevina SHS, eden od teh nazivov, mislim, da malce kasneje leta 18. Dobil je kar veliko teh nazivov in teh, bomo rekli, vojaških priznanj. Še prej v Avstro-Ogrski, mislim, da je dobil neko jubilejno medaljo še v 19. stoletju, na začetku kariere. Dobil je tudi češko-slovaški križec, neko vojno zaslugo, še ob koncu prve vojne. Torej so ga cenili tudi zelo, drugi. Tako, Goran, kaj je bilo pa potem po njegovi upokojitvi? Ja, je bil še kaj aktiven? To je zdaj, kar so ga upokojili, je imel potem nekako še 11 let življenja, ker pač vemo, da smrt ga je doletela 1934. In sicer v Unecu pri Rakeku. Ampak niti vojaško, niti politično, teh zadnjih 11 let življenja je malce zameglenih, ni več tako veličastnih kot prej. Tista glavna leta, takoj po prvi vojni, od leta 18 do 19, je sploh glavnina njegovega vojaškega udejstvovanja. Pa tudi do leta 23, bomo rekli, glavnina še političnega udejstvovanja. Potem pa nekako, kot da bi izginil iz zgodovine, kar je bil upokojen leta 23, Seveda, nekako nisem mogel zadovoljiti s tem porazom, predvsem s tem plebiscitom, ki je bil tudi na Koroškem. Ni mu bilo všeč, da ne na vse zadnje Slovenija in Slovenci kot majhen narod smo morali biti na zadnje pokorni volji Antante, pač zaveznikov, ki so določali meje, morda tudi volji Beograda. S tem nekako se ni sprijaznil in v bistvu leta 34 potem je doživel neko kap za posledicami, katere je potem umrl v Unicu. Unec pri Rakeku. In ta recimo pogrebni sprevod, ki njegove posmrtne ostanke so potem prepeljali, sprevod je šel mimo Ljubljane, mimo Celja, vse do Maribora. Ampak v vsakemu mestu se mu je ogromno ljudi poklonilo. Na stotine, lahko rečemo celo na tisoče ljudi v Mariboru, to je dokazano. Ker njegove truplo je bilo potem, mislim, da v Mrliški vežici, kar v Mariborskem magistratu se pravi. Ta mestna hiša in tam so se še zadnji ljudje lahko poslovili od njega, ne samo njegovi svojci, ampak mislim, da nekateri njegovi soborci, ki so mu služili od leta 18 dalje, da so imeli sploh posebne spomine na njega, to najbrž sploh ni treba posebej poudarjati. Ta njegova smrt je marsikoga prizadela in pokopala mnoge upe še za naprej. O tem bi se dalo na veliko razglabljati in ugibati. Si kdaj razmišljal, kaj bi bilo, če bi živel generalmajster v času druge svetovne vojne? Bi se mu mogoče kaj takšnega zgodilo, kot se je Francu Rozmanu? Ja, to je zdaj veliko vprašanj. Enkrat sva razmišljala o tem z enim mojim prijateljem, ki tudi on je dosti, bomo rekli, podobno kot jaz, ljubitelj zgodovine, veliko ve, veliko stvari ga zanima. In sva večkrat rekla, pač smrt Rudolfa Maistra v 30. letih 20. stoletja, kaj bi bilo, če bi on živel še do druge vojne in še čez, zanimivo. Kako bi se druga vojna pač obračala pri nas, kdo bi bila vodilna osebe. Zagotovo bi bil on eden tistih vodilnih osebnosti pri boju proti nacifašizmu v Sloveniji, to je enkrat ena. Morda bi se tudi zgodovina sama Slovenija malce drugače obrnila. Vemo pa, kaj se je zgodilo Rozmanu to, ki je imel tudi malce bolj nacionalne oziroma ideje, ki je bolj pomembna mu je bila recimo Slovenija kot celotna Jugoslavija in pa mogoče tudi sama politika, ne? Res je, ja. To so takšne stvari, ki so malce omegli in skrivnostne in samo gibamo lahko. Vsekakor pa je generalmajster svetla
zgodovinska osebnost. Res je, res je. Slovencev za vse redove. Ja, lahko bi rekli, da je eden največjih generalov vseh časov za Slovence in nekaterega postavljajo celo na častno prvo mesto, da on nasploh, da je največji general vseh časov slovenskega naroda. In če pogledamo samo dan danes po naši slovenski državi, koliko teh spomenikov, kipov v njegovo čast, recimo. Seveda v Kamniku se spodobi, da ima svoj kip, kjer je bil rojen. Potem je seveda tudi v Mariboru mesto, ki maestro največ dolguje. Od vseh slovenskih mest. V Ljubljani recimo pred seveda ministrstvom za obrambo, eden je pa tudi na železniški postaji. S konjem. Na konju. Na konju, to je to. Vsekakor pomembna osebnost, to je to. In tudi vse več društev, ki ohranjajo spomin na generala Maistra, pa jaz upam, da sva tudi midva ohranila, predvsem ti, nekaj spomina na tega velikega Slovenca. Goran, hvala, da si bil naš gost, pa seveda še kdaj dobrodošel. Zahvaljujem se za povabilo v studio in z veseljem sprejmem povabilo še za vnaprej. Hvala pa tudi vam, če ste nas spremljali, pa lahko noč.